Ko? Ako za čnema? Ok. Uspa, na trum šijeca, kako je? Super. Super? Kaj danes začenja? Danes začenja zadnji del letošnje poletne šole 2008. Uh-huh. In to je kateri del? To je tretji del, v katerem imamo še tri predmete. Eden je management visokega šolstva, eden je klimatske spremembe in pa zgodovina in kultura vzhoda in zahoda. Uh-huh. To tretje se mi zdi kar zanimivo. No, sicer pa me zanima, z koliko držav pa so študenti oziroma podiplomski študenti, če se ne motim? Gre za izvajanje podiplomskih študijskih predmetov. Študenti so pa bodisi študente zaključnih letnikov do diplomskega študija, študentje podiplomskih študijskih programov, nekateri so pa tudi že zaposleni. V tokrajšnjem delu je tukaj 74 študentov iz 27 držav. Uh-huh. Ampak ne samo iz območja Mediterana. Ne samo iz območja Mediterana, res je. To je drugo. Ja. No, zdaj me pa še nekaj zanima, danes sta bili tukaj dve poslanki in bom kar direktno vprašal, kako to, da sta poslanki obe iz desnih strank, kje so pa leve? To morate pa njih vprašati, ampak bila je priložnost in da se bodi ta ste nabali in smo jih povabili. A, ste povabili tudi drugi, ne vem, Borut Pahorja tudi? Ne, bila je priložnost, rekla, ker ste se mudili na obali in zato smo to vedeli in smo jih povabili še na otvoritev. Ok, najlepša hvala. Ni zakaj.